Električna kolesa si utirajo pot po Evropi. Ker so vedno bolj priljubljena, so tudi v središču mednarodnega trgovinskega spora. Srž težave je dumping. Praksa, po kateri tuja podjetja svoje državno subvencionirane izdelke prodajajo pod tržnimi cenami. V tem primeru se električna kolesa, narejena na Kitajskem, v Evropi prodajajo po izredno nizki ceni, Evropska unija pa meni, da to predstavlja grožnjo podjetjem in delovnim mestom. We have more and more conflicts over trade worldwide right now, and the EU framework for trade defense instruments and anti-dumping is old. It's not been reformed since the 90s, but today's world is of course very different to the 90s. Že uveljavljeni ukrepi vključujejo uvedbo carin za izdelke, ki jih Evropska unija določi kot tiste, ki slabijo domača podjetja, a višje uvozne dajatve niso edina rešitev. If we have rules, we have to have ways to force people to play by the rules. And therefore I think that trade defense instruments actually play an important role. Poleg povišanja carin, nekatere obravnavane spremembe vključujejo krajše protidampinške preiskave in oblikovanje služb za obdelavo pritožb, ki jih vložijo majhna podjetja. Parlament želi v svoj trud pri posodabljanju postopka vključiti tudi sindikate.